Bordeaux je pristaniško mesto ob reki Garona v jugozahodni Franciji ter središče slovite vinorodne regije. V srednjem veku je bil center mesta okrog pristanišča. Mesto slovi po gotski katedrali Saint-André in dvorcih iz 18. do 19. stoletja. Veličasten trg Place de la Bourse, ki ima v središču vodnjak 3 gracij, se zrcali v bazenu Miroir d'Eau. Bordeaux je sinonim za francosko kulinariko, številnimi restavracijami, ob katerih se vam cedijo sline več dni. Med mestnimi izjemnimi dragulji je 6 vrat, ki so bila vhod v obzidano mesto. Prvo obzidje je bilo zgrajeno v 3. stoletju s 4 vrati. Drugo obzidje pa v 14. stoletju, ko so dodali še 2 vrat. Porte Caillaux, vrata Caillaux, kljub svoji starosti ostajajo praktično nespremenjena. Samo predstavljajte si, datirajo iz leta 1494. Zgrajena so bila v spomin na zmago Karla VIII. Pri Fournovu v Italiji. Vrata, visoka 35 metrov, so bila vgrajena v mestno obzidje. Od tod je čudovit razgled na najstarejši most v Bordeauxu, Pont de Pierre. Vrata Gros Clock imajo vzdevek Veliki zvon. To je eden najstarejših zvonikov v Franciji, edini ostanek starodavnega mestnega obzidja, katerega zvonovi zaznamujejo življenje v Bordeauxu že od 13. stoletja. Zvon tehta 7800 kilogramov. Na pročelju vrat je bila ura iz kovanega železa iz leta 1566, ki ima 2 številčnici, ki krasita severno in južno fasado vrat. 200 let kasneje so uro zamenjali z astronomsko uro. Pred 100 leti pa so astronomski uri dodali še 1 uro, ki kaže tudi lunine mene. Ta obrambna vrata so služila tudi kot zapor. Mlade, ki so se neprimerno obnašali, so zapirali v zapore, opremljene z 10 cm debelimi vrati in z ogromnimi zapahi. La Porte de Bourgogne ali burgundska vrata so bila zgrajena v sredini 18. stoletja v čast burgundskega vojvode. Vrata so predstavljala enega glavnih vhodov v mesto iz smeri pristanišča, ki je bil oskrbovalni center mesta. Ime polkrožnega trga pred vrati je bilo Place de Bourgogne. Leta 1947 pa so spremenili ime v Place Bir Hakeim v spomin na bitko, ki je bila leta 1942 v libijski puščavi proti nemškim enotam generala Rommela. Porte Aquitaine se nahajajo na trgu Place de la Victoire. Vrata izvirajo iz 18. stoletja in so bila zgrajena približno na mestu nekdanjih utrjenih vrat iz 13. stoletja. V srednjem veku je bila na tem mestu, ob vznožju srednjeveških utrdb, bolnišnica, posvečena romarjem in beračem. Vrata so dobila svoje ime v čast vojvodi Akvitanije. Akvitanska vrata so na eni strani okrašena s kraljevim grbom v obliki školjke in morskimi bogovi, na drugi strani pa je mestni grb.
Kdo še ni slišal za znamenito francosko verigo modnih veleblagovnic Lafayette? Že zunanjost odraža tradicijo, lepoto in prestiž. Zanimivo je gledati poroke, kakor jih praznujejo na posameznih koncih sveta. To je poseben dogodek, ki je za udeležence eden najpomembnejših v življenju. Meni pa je to paleta barv in mode ter sreče, ki žari na njihovih obrazih. Moje snemanje porok še nikoli ni bilo predmet protesta, celo nasprotno, svatje radi nastopajo. Bordeaux ima javni promet urejen predvsem s supermodernimi tramvaji. Proge so zelo razvejane in res omogočajo dostop do letališča in do gradov z vinskimi kletmi. Tramvaji so lepi, še lepše pa so proge, ki so jih ozelenili in so kot del parka. Sedež škofije v katedrali Saint-André. To je prva cerkev škofije Bordeaux, ki s svojimi stolpi dominira nad strehami metropole. Njegovi oboki sprejemajo vernike, pa tudi turiste. To je najlepši verski spomenik v Bordeauxu, prizorišče številnih kraljevih porok, slovesnih pogrebov. Ločeno od katedrale je njegov zvonik, Pays Berland Tower, ki predstavlja velik razglednik v okolici. Katedrala je bila zgrajena med 12. in 14. stoletjem. V času revolucije je bilo v katedrali skladišče krme. Žalostna usoda tega spomenika, ki je v 19. stoletju utrpel uničujoč požar. Tako zelo, da je bilo njegovo pohištvo rekonstruirano za ostanki drugih cerkva. To je bila matična cerkev škofije od 4. stoletja dalje. V 11. stoletju je bila katedrala prezidana. Edinstvena ladja romanskega izvora, gotski kor iz 14. stoletja, 3 čudoviti portali, nagrobne stenske slike, nottinghamski alabastri, nizki reliefi, križanje flamskega slikarja Jakoba Jordansa iz 18. stoletja. Skozi stoletja je duhovščina nagrabila prave zaklade v verskih objektih in nabrala izjemna dela obredne umetnosti. Leta 1789 je bilo to premoženje dano na razpolago državi in tako je izgubila skoraj vse bogastvo. Sledilo je obdobje nemirov, ko je katedrala služila kot večnamenski prostor, včasih tempelj razuma in dvorana za domoljubne praznike. Ločeni stolp je bil spremenjen v valjarno svinca in je šele leta 1852 spet postal zvonik. Škofovski sedež je dobil nazaj svoj zaklad šele leta 1947.
Zvonik iz 12. stoletja je bil premalo masiven, da bi nosil nizkotonski zvon. Zato so se leta 1440 odločili zgraditi zvonik, ločen od katedrale Saint-André, z višino 50 metrov. Leta 1853 so na tramove zvonika obesili velik zvonik z nizkim tonom. S svojimi 11 tonami je četrti največji v Franciji. Arhitekturna veličastnost trga Place de la Bourse je poudarjena z vodnim ogledalom, ki odseva fasade zgradb iz 18. stoletja. Že stoletja je to simbol Bordeauxa po vsem svetu. Hotel de Ferme, nato Hotel de la Bourse in izoliran osrednji paviljon sestavljajo ta kraljevski trg. V njegovem središču je bil konjeniški kip kralja, zamenjal ga je Napoleonov kip, tega pa fontana 3 Gracij iz leta 1869. Vodnjak 3 Gracij, Zevsovih hčera, je iz brona in marmorja in krasi središče trga. Place de Quincons, prevedli bi lahko kot trg zamaknjenih vrst, je zelo simbolno mesto za dogodke med francosko revolucijo, svojim slavnim spomenikom, žirondincem, simbolom republike. Trg se nahaja na bregovih reke Garonne, z drevesi zasajenimi v zamaknjeni vrsti na vsaki strani sprehajališča. To sprehajališče gosti sejme, cirkuse in velike športne ali umetniške prireditve skozi vse leto. 2 stebra s kipoma na vrhu sta posvečena pomorski in trgovski dimenziji Bordeauxa. Ko se vračate proti mestu, se vam prijazno nasmihata velika kipa bordojskih filozofov Montagnea in Montesquieja. Vodnjak je bil zgrajen ob koncu 19. stoletja, v čas žirondincem, ki so jih med revolucijo premagali alpinisti. Ob vznožju 2 sklopa bronastih konj simbolizirata tako zmagoslavje republike kot zmagoslavje unionistov. Spomenik je sestavljen iz bruhajočih bronastih vodnjakov in stebra, ki ima na vrhu kip svobode, ki trga verige in vihti dlan zmage. Grand Theatre de Bordeaux je zgodovinska mojstrovina, ki se nahaja na trgu Place de la Comédie v središču mesta. Zgrajeno je bilo leta 1780 v neoklasičnem slogu. Prav zaradi arhitekture se uvršča med najlepša gledališča na svetu. Njegov videz spominja na sveti tempelj z 12 korintskimi stebri, ki krasijo pročelje. Vsak stolp je nadgrajen s kamnitim kipom, ki predstavlja 3 boginje in 9 muz grške antike.
Bazilik Saint-Michel je gotska cerkev na Place Canteloup v Bordeauxu, ki so jo od 14. stoletja gradili več kot 200 let. Njen zvonik iz 15. stoletja ponuja enega najbolj ikoničnih razgledov v mestu in je visok 114 metrov. Podobno kot stolp katedrale je tudi ta ločen od same cerkve. V stolpu je vrsta 22 uglašenih zvonov, ki bijejo svojo melodijo ob vsaki uri in četrt ure. Cerkev Saint-Michel leta 1903 je postala manjša bazilika. Pont de Pierre je prvi kamniti most v mestu. Zgradili so ga po naročilu Napoleona leta 1822. Most ima 17 razponov. To je tudi število črk v imenu Napoleon Bonaparte. Most ima, zaradi svoje elegance, posebno mesto v srcih Bordojcev. Prav tako pa tradicionalno spremljajo z mostu stopnjo plime. Le Bassin de Lumière je stara podmorniška baza, ki je ena od 5 baz, ki so jih zgradili Nemci na Atlantski obali med drugo svetovno vojno. Ta mračni ostanek druge svetovne vojne je junija 2020 dobil svoj novi namen. Obnovljeni so 4 110 metrov dolgi vodni bazeni s projekcijsko površino 12.000 kvadratnih metrov in z 90 videoprojektorji. Bazen velja za največji center digitalne umetnosti na svetu. Mojstrovine z vsega sveta se razširijo iz svojih okvirjev in se spremenijo v projekcije ob usklajenem, visokokakovostnem glasbenem ozadju. Otvoritvena razstava Dali in Gaudi iz leta 2023 je podrla vse rekorde in pritegnila skoraj 800.000 obiskovalcev. Umaknila se je razstavi z naslovom Od Vermeerja do Van Gogha, ki smo jo obiskali mi. Vermeerjeve slike so kot sinopsisi, to so snemalne knjige. Velikan Rembrandt vas potopi v duhovno vzdušje, obdano svetopisemskimi motivi. Izjemen portretist, ki izkazuje močan realizem. Sledijo mu nizozemski slikarji s kraljestvi bogov Abrahama Bloemart, zamrznjenimi prostranstvi Hendrik Averkamp, brezmejnimi morji Hendrika Cornelis Vroom, in s prazničnimi tavernami Jan Steen. Van Gogh, vreden dedič te generacije iz 17. stoletja, nas končno popelje pod sonce in luno juga. Njegov živahen in čustven čopič prikazuje pokrajine, avtoportrete in tihožitja. Cité du Vin
je edinstveno prizorišče, kjer vino oživi s poglobljenim, čutnim pristopom. Vse pa je postavljeno v impresivno arhitekturno zasnovo. Doživite lahko poglobljeno čutno pustolovščino, da odkrijete kulture in civilizacije vina. Saint-Emilion je med večjimi in pomembnejšimi vinogradniškimi centri v Franciji. Do tja je 1 uro vožnje z vlakom. To je čudovito srednjeveško mestece, obdano s 5500 hektarji vinogradov. Monolitna cerkev je podzemna cerkev, izkopana v živo skalo v začetku 12. stoletja. Cerkev je kar 38 metrov dolga in 12 metrov visoka. Nad njo je 68 metrov visok zvonik, ki dominira nad vasjo. Le streljaj proč pa je kraljeva trdnjava. Stavba je visoka, stoji na skalnatem masivu, zaščitenem z vseh strani. Naš cilj je bil frančiškanski samostan Cordelier, ki je bil ustanovljen na pobudo svetega Frančiška Asiškega v 13. stoletju. Frančiškani so znani pod imenom Cordelierji in to zaradi vrvi, ki so jo uporabljali kot pas. Frančiškanski red se je osredotočal na molitve, pridiganje in beračenje. Sklop sestavljajo cerkev, križni hodnik, vinska klet, dvorišče in glavna stavba. Zadaj je samostanski vrt, kjer so nekoč gojili zelenjavo in zelišča. Danes pa so tu vabljivi stoli in mize, kjer lahko uživate s kozarcem šampanjca in makroni. Enoladijska cerkev omogoča dostop do kleti, vkopane v apnenčasto skalo 17 metrov globoko. Tu smo odkrivali razvoj znamenitega šampanjca Cremant de Bordeaux. Pred 200 leti se je lastniku, ki ga je prizadela slaba prodaja njegovih vin, porodila zamisel, da bi vino Saint-Emilion predelal šampanjec in šel se je učit v šampanjo. Na posestvu je tudi restavracija z vinskim barom, ki ponuja vina na kozarec ter slane dobrote ali sladkarije. Na voljo so tudi piknik košare s hrano in hladno pijačo. To je tudi poslednja zgodba s poti po Bordeauxu. Pustili smo še nekaj manj znanih krajev za prihodnjič. Kot vedno, da imamo dovolj močan razlog za ponoven obisk.